Dobro, se pravi, še drugi del svetosti grešnikov. Rekli smo, da imamo ta greh, ki se nam zagnusi, ki pa nas lahko naredi tudi manj trde tudi do sebe, trde do drugih in tako dalje, recimo Zahej, ne. Tudi pri Petru je bilo konec koncev tako in je bil izbran za kneza apostolov, za prvaka pa še zdaleč ni bil najboljši Peter, saj vemo. Chesterton piše, smo ga že omenili, ko je Kristus ustanovil cerkev, veliko družbo je za vogalni kamen izbral ne briljantnega Pavla, niti mistika Janeza, temveč enega zmedenca in plašljivca, izbral je Petra. In na tej skali je postavil cerkev, nad katero peklenska vrata niso prevladana. Vsa cesarstva, vsa kraljestva so klavrno propadle zaradi te stalne prirojene šibkosti, da so torej cesarstva utemeljena na močnih možeh. V tej edini stvari pa je krščanska cerkev utemeljena na šibkem človeku, iz tega razloga pa je nepremagljiva. Torej, cerkev je postavljena na slabiču in grešniku. Postavljena je pa na svetem grešniku, ne? Postavljena na svetem grešniku. Iz tega razloga je nepremagljiva. To nam pravi Chesterton in je res tako. V resnici je namreč ne vodi človek, ampak jo vodi Gospod, torej Bog. Skala je Peter, ampak na tej skali bom jaz postavil svojo cerkev, pravi Gospod Jezus, ne? Noben drugi, jaz. Cerkev torej je utemeljena na Gospodu tudi zdaj. To se morda težko opazi zdaj danes, ne? Je velika plast pepela, je debela plast pepela in pol se vprašamo, kdo bi zaupal izdajalcu cerkev, ne? Peter je lih tako izdajalec, ne? Rečemo, je zatajil Gospoda, ja. Kaj ne? Torej plašljivec, ne? Izdajalec, plašljivec. Torej imaš mistika Janeza, kot pravi Chesterton. Peter je rekel, ne poznam tega moža, nisem še ga slišal zanj, nisem ga še nikoli videl. Ne? Dobro, ne? Fajn. Ne? Torej, po človeških kriterijih mu ne bi zaupali cerkve. Bi jo dali enemu bolj zanesljivemu človeku, ne? Komu je dal pa Jezus blagajno? Judežu, ne? Judež je bil pa tat, pravi apostol, pravi. Judež je bil tat, pravi, ni rekel tisto glede narde in tisto, da zaradi tega, ker bi ga skrbelo za reveža, ampak ker je bil tat. Se pravi, je očitno zmikal denar, ne? In vendarle, njemu je bila dana blagajna. V skupnostih, ne, pri nas recimo imamo patra Markusa Bajerja, ki mu pomaga pater Emerich Jandl, ne, za blagajništvo, za ekonomat in to, ne. Če bi ona dva zmikala denar ven, verjetno ne bi imela te službe, ne, v našem okrožju, ne. Tako da to. Naš Gospod da blagajno Judežu, cerkev da Petru. Zakaj? Zato, ker cerkev popolnih ne obstaja. Fulton Sheen pravi tako, tisti, ki sanjarijo o cerkvi popolnih, pozabljajo, da če bi bila cerkev popolna v smislu, kakor jo oni želijo, v njej ne bi bilo prostora zanje. Ker bi bila samo za popolne, ampak kdo je popoln? Potem za tiste ljudi, ki govorijo te stvari, ne, očitajo, ne bi bilo prostora za te ljudi tam noter, ne. Je pa prostor za grešnike in za spreobrnjene grešnike, torej za svete grešnike, ne. To je ta zadeva, ne. Cerkev popolnih ne obstaja, je ni, si jo želijo tisti, ki so prvi, ki ne bi jih bilo v taki cerkvi, ne, torej. Mi neprestano prejemamo Kristusovo odpuščanje, smo torej sveti grešniki. Peter resnično dobro ali celostno dobro spozna postopoma. Takrat se ga oklene in drži, ne. Ampak do tega pride postopoma.
Tako da to, Jezus hoče, da Peter vstopi v svojo slabost, v svojo šibkost, da bi se naučil, kaj delati, zadoščevati za svoje grehe, zadoščevati. So bile take in take posledice tvojih grehov, zdaj boš ti zadoščeval za svoje grehe, ne? Dragi Peter, ne? To tudi mi. Zato pusti Bog, da se tudi kaj opečemo in tako, ne? Da vidimo malo te zadeve. Ti nisi dober, nisi ne vem kaj, ne? Ampak si šibak, slaboten. Moraš malo videti, kaj to dela, ne? Bomo prišli še do tega, ne? Spravi, to je ta drama človeka, ne? Človek ne pozna svoje slabosti, svoje šibkosti, ne? To je problem. In potem zlo imenuje dobro in dobro imenuje zlo, ne? Ker ne zna prav presojati in razsojati. Ker je treba imeti večnostni pogled, božji pogled in tako, ne? Vsaj kolikor toliko, vsaj pamet mora biti kolikor toliko taka, ne? Tako da obstaja pa tudi možnost, da se jaz ne morem kesati, ne? Da imam težave s tem. Se hočem kesati nekih grehov, ampak mi ne uspe. Tako da je en pisatelj Bruce Marshall, ki je napisal knjigo Čudeži očeta Malahije, pa pripoveduje tega, pač to so te zgodbe, tega očeta Malahije, to je podobno kakor oče Brown, ne, spravi Chestertonov, ne, tako da si podobno neke take zgodbe, ki bi rekli Italijani, tudi če niso resnične, so dobro iznajdene, ali kako bi rekli, ne. Se non sono vere, sono bene inventate, ne, spravi, tako rečejo, ne. Tako da tega duhovnika Malahija so poklicali, da bi spovedal nekega mornarja, ki se je bližal smrti, to Boštjane sem po poti že pripovedoval, ne, ampak dobro, tu še ostali morate slišati, ne. In tako nekako. Mornar, ki je umiral, je pričel duhovniku pripovedovati o vseh lepih ženskah, ki jih je spoznal v Buenos Airesu in Hongkongu, ne. Duhovniku je dejal, da so mu bolj dopadle tiste v Hongkongu. Jaz bi rekel King Kongu, ampak dobro. Ko je zdaj pomislil, mu nikakor ni bilo žal, da je spoznal tiste ženske. Spoznal v svetopisenskem pomenu, starozavedne, ne, se pravi, ne. Tedaj je duhovnik vprašal, ali se torej kesaš? Če povem po pravici, ne, je dejal mornar. Ni se kesal, ker so vse bile tako lepe in bi mu bilo všeč, da bi jih spoznal še enkrat, če bi imel priložnost. Tako da ta duhovnik mu je dejal, da je zelo hudo, ne, spravi Malaki Smith ali Šmic, ne vem, kako je točno, ne, ker sem pač poslušal, nisem zdaj šel kontrolirati. Spravi ta pater, recimo, da je Smith, ne, mu je dejal, da je zelo hudo, da tako misli in da so Jezus, Marija in Jožef in svetniki precej lepši od vseh kitajskih prostitutk skupaj. Vendar pa je glede tega stari pomorščak izrazil svoje dvome in dodal, da mu niti tedaj ni bilo žal, da je spoznal tiste ženske. Duhovnik mu je odvrnil, da to ni pravi način, kako govoriti Bogu ob zadnji uri. Da bi mornar bolje naredil, ko bi se hitro kesal svojih grehov, če noče iti v pekel in za večno izgubiti našega Gospoda. Ta pa je odvrnil, da medtem ko se kesa, ker je opuščal mašo in da bi hotel bolj ljubiti Boga, da se pa ne kesa, da je spoznal vse tiste ženske, ki so bile tako lepe. Nekatere pa so bile tudi tako dobre. Obupan ga je na koncu pater Smith vprašal, ali se kesa, da se ne kesa. Če se kesa, da se ne uspe kesati tega, da je bil z vsemi temi ženskami. In mornar je zatrdil, da. Kesam se, da se ne kesam in upam, da je Bog to razumel. Na kar je tudi pater Smith dejal, da misli, da bo Bog to razumel, pa mu je podelil odvezo od vseh njegovih grehov. Tako da, lepa pripoved in je rekel, spravi pa pater Serafino je rekel, da tudi sam že imel priložnost tudi to uporabiti, to metodo, ne, ker pri enih ljudeh pač nekaj moraš
priti do nečesa, ne, se pravi, da se lahko podeli odvezo, ne. Tako da duhovniki pri spovedih in drugače dobimo neko tako pomoč od zgoraj, da do konca lahko naredimo svojo dolžnost, ne. Tukaj ne gre za opravičevanje zla, ne. Saj ta mornar ve, da tisto ni lih v redu, ne. Da je šel s temi prostitutkami, ne. S kurbami, po domače rečeno, ne. Se pravi, ni tukaj popolnega kesanja, to vsekakor, ne. Ampak za odpuščanje je dovolj tudi samo delček, kanček nepopolnega kesanja, ne. Ampak gre za hojo proti polnosti dobrega, ne. Ker dobro je samo tisto, kar je v celoti dobro, ne. Kar je v polnosti dobro. Se pravi, popolno kesanje bi hoteli doseči, ne, ampak to je zelo težko doseči, ne. Prav bi bilo, da bi bilo popolno kesanje, ker če imaš ti popolno kesanje pred smrtjo, ne potrebuješ sakramentalne spovedi, zato da so ti odpuščeni grehi. Mislim, če imaš potem priložnost, narediš tudi to, ne, ampak recimo na bojišču in tisto, vemo, da so imeli naši vojaki recimo v cesarstvu in tako so imeli formulco, listek pri sebi in tako molitvenih in tako, da so si pomagali, če bi imeli priložnost, ne, vsaj za tisto, ne, da bi se skušali popolno kesati pred smrtjo, ne. Če so recimo imeli to priliko, ne, pa da niso uspeli dobiti popolni odpust, se pravi zakramente, zadnje zakramente in popolni odpustek strani vojaškega kaplana pač, ne. Tako da te stvari, se pravi, gremo, delamo proti temu, da bi imeli popolno kesanje, ampak to je zelo težko doseči, ne. Ta mornar seveda je bil en nič vrednež, ne, ampak na koncu je na sebi nekaj naredil, ne. In tudi mi moramo nekaj narediti na sebi, ne. Moramo nekaj napredovati. In to je tista resnična bolezen, resnični greh, ki nam onemogoča svetost, namreč ponos, ne. Ko rečemo tudi napuh, ampak saj je eno in isto v bistvu, ne. Se pravi, ponos, ne. Sami sebe imamo za dobre, za sposobne. Tako da ta ponos je resnično duhovni rak. Vselej preide v metastaze, kjer je hudičev greh to, ne. Napuh, ponos je hudičev greh. Hoče si prevzeti mesto Boga, vse do te točke, da zahteva zase celo čaščenje, ne. Saj vemo, kako je rekel hudič Jezusu, ne. Vse to ti dam, če padeš pred mene in me moliš, ne. To je ta napuh, ne, skrajni. Boga je treba častiti in moliti, ne hudiča, ne. Saj mu je pol Jezus povedal. Tebi naredi nobeno čaščenje, ne. Pa tudi človeku ne gre, ne. Mislim, dolžna čast in tako predstojnikom, staršem in tiste zadeve okej, ne, ampak to ne govorimo o čaščenju in tisto, ne. Vemo, komu gre. Pravo čaščenje samo Bogu, ne, potem hiperdulija Mariji Devici, ne, se pravi malo več kot tisto čaščenje, ki gre svetnikom, ne. Se pravi, Bogu gre latrija, svetnikom gre dulija, Mariji gre hiperdulija, ne, se pravi naddulija, ne. Se pravi, te zadeve malo, ne, toliko da vemo. Se pravi, so malo nižje stopnje, ne, tako da dol, ne, gremo. Ampak, ne, hudič je hotel imeti latrijo, ne, se pravi, in vemo, ne, se pravi, čaščenje malikov, idolatrija, ne. Idol, ne, se pravi, upodobitev, ne. Eidolos, ne, se pravi, to potem preide v ne, se pravi idol, ne, malik. Malik, izmaličeni bog, ne, se pravi, ni pravi bog, je izmaličeni bog, izmaličena podoba Boga, ne. Zato se reče malik. Jaz imam en par prijateljev, bratov, ki se pišejo tako, ne. Tako da, kadar kaj govorim z njimi in tisto je to malikovanje, ne, tako da, dobro, ne. Tam Prvi Pavi živijo, Gradišče, Prvi Pavi. Dobri pevci, ne. Pa gasilci pa tako naprej, no.
Se pravi, to je ta greh, ki nas pošlje v pekel, ne? Ponos. Ker nič nikdar ne prosi, niti ob smrtni uri ne prosi odpuščanja, ker človek je prepričan, da zmore sam. Ne? Tako da en sicer ne najbolj priporočljivi v nekih stvareh mislec in pedagog in tako je Gino Giordani, ker je pač Marijino delo in tako naprej, ne, spravi Focolarin, ne, in tisto, ne. Torej pravi, da ponos je skopuško in surovo češčenje svojega nebivanja, neobstoja, je rekli, ne, tako. Torej, gre za hipertrofijo ali razbohotenje, ne, vemo, vnetje, ne, hipertrofija, ne, če se poveča nek organ ali neka zadeva, ne, v telesu je hipertrofija, ne. Ker potem tam Bog ne najde zase prostora, ne. Toliko se razbohoti lastni jaz, da zavzame prostor, ne. Marija seveda je posoda duhovna, ne, se pravi, tam je prostora noter, koliko hočeš za Boga, ne. Nje ni nič noter, samo Bog, ne. Ko je človek poln samega sebe, ne daje prostora Bogu. Logično. Nekoč je to polnost samega sebe padel tudi neki duhovnik, ne. Je šel, ker je bil v depresiji, do psihoanalitika doktorja Gustava Junga, ne, ki ga poznamo. Ta duhovnik je delal po 14 ur na dan in Jung mu je dejal, če hočete ozdraviti, delajte po 8 ur na dan, zvečer pa odpočite se tako, da ostanete sami s sabo. Ne? In to morate biti sami s sabo vse do trenutka, ko greste spat. Duhovnik je recimo temu poslušal in je delal 8 ur in potem zvečer si je vrtel glasbo Chopina in Mozarta in bral knjige Hermana Hesseja, zelo dobre knjige, ja. Dobro, to smo, ne. Siddharta in podobno, ne, se poznamo. Morda poznamo. Poznate kaj Hermana Hesseja? Ne poznate, dobro, sej. Niste nič zamudili. Meni je žal, da poznamo, ampak dobro. Kaj smo? Kot še kaj drugega, ne. Vse, kaj sam, no. Tako da to, normalno, bil je še bolj nervozen in tesnoben, ne. Tako da je šel čez par dni spet k Jungu, pa je rekel: doktor, tako in tako preživljam večere. In znani psihoanalitik še enkrat je rekel: jaz sem vam rekel, ne poslušati glasbo in čitati knjige, ampak biti sami s sabo. In mu je rekel duhovnik: ampak doktor, ne bi si mogel zamisliti slabše družbe od te. Torej, da sem sam s sabo, ne. Doktor Jung pa mu je odvrnil: in vendar je ravno ta družba tista, s katero druge kaznujete 14 ur na dan. Ali bližnje, ne. No. Lastni jaz, torej, kadar tam ni Boga, je napolnjen samim sabo, kot smo rekli, ne. Torej, ta duhovnik, če tudi sem duhovnik in tako, ne, bomo rekli, druge bremenim s svojim egom, ne. In tudi ostale, ne, saj ni treba biti duhovnik, da druge bremeniš s svojim lastnim egom, ne. Tako da, to. Ne morem biti sam s sabo, s svojim lastnim jazom, ampak druge pa z njim bremenim s svojim egom, ne. Tu je ta težava, jo najdemo tudi pri vernikih, ne. Vedno obstajala, to je duhovno življenje. Kadar bi bilo treba odriniti na globoko, posebej govorimo o molitvi, moramo biti tam tudi sami s sabo, ne. In to mnogim je težava, biti sam s sabo v molitvi, se srečaš tudi sam s sabo, ne. Se naučijo srečati sami s sabo v molitvi, ne, z lastnim jazom. Ampak že v antiki so govorili: spoznaj samega sebe, noši te ipsum, ne. In tako se zatekamo, eni in drugi posvečeni in verniki, k vsemu mogočemu, samo da se ne bi v molitvi sami s sabo tudi srečali, ne samo z Bogom pa s hudičem in tako naprej, ne. Ker vemo, da tudi s temi se srečamo, ne. Tako da, to, ne. Torej, to je boj proti lastnemu jazu, ki ga svetniki še kako dobro poznajo, ne. So šli skozi te zadeve, ne. In problem je, ne, zato ker ponos se nam ne zdi nekaj hudega, ni
razlog sramovanja, bomo rekli, ne? Nasprotno, vemo. Ne? Zdaj, če je nekdo alkoholik, prostitutka, kar je podobnega, pač se čuti neka osramočenost, ne? Vselej obstaja neka javna obsodba tega početja. Zdaj zmeraj manj, ampak okej, ne? Pri ponosu ni neke te obsodbe. Je skrit greh. Dostikrat se ga človek niti ne zaveda, če tudi ga imamo, ne, ga ne priznamo. Večkrat sem omenil hudo bolnega rabina, ne, bomo imeli tudi še druge primere, ne. Se je bližal zadnji uri, so ga prišli obiskat njegovi učenci, so tkali mu hvalnice, eden je rekel v smislu samo Abrahamova vera in zaupanje sta bila večja od tvojega, eden je rekel samo Mojzes je zrl bolj Boga iz obličja v obličje kot ti in take zadeve, podobne, ne. Potem so šli, tretji je rekel še nekaj tretjega, ne, so šli, so ga pustili samega, žena je videla, je vznemirjen, nekega muči mračen obraz in tisto je rekla, ko ne, tvoji učenci, dragi šef rabinski, ne, so tkali take hvalnice o tebi, ne, in ti si ves nesrečen in razočaran in tisto. Ja, je rekel, noben ni pohvalil moje ponižnosti, ne. Tako to, ne. A ne vidite, kako sem ponižan, ne, je rekel. Ja. Tako da to. Pater Morinje pravi glede ponosa takole, alkoholik je obupan, ponosni pa je v temi. To je to. Kaj je treba storiti, da bi bili sveti grešniki? To je boj proti ponosu, normalno, ne. Kako ga razkrinkamo? Je en duhovnik, ki je bil prej zdravnik, torej bomo rekli duhovnik zdravnik, čeprav pol ni več tega prakticiral, piše o enem dekletu, kadar je bil zdravnik, je prišla k njemu na pregled, je govorila z njim, torej mu je povedala tudi druge reči in tako, in govori tukaj o ponižnosti, se pravi, pride to 15-letno dekle in na njegovi mizi, potem ko sta končala te preglede pa tudi pogovore in tako sta govorila o bolj medicinskih stvareh, vidi poleg medicinskega orodja tudi evangelij, ne, oziroma knjigo z evangeliji, ne. So neposrednosti v tej starosti, mladosti, reče, kako pa vi, ki ste zdravnik, torej izobraženi, še vedno berete te neumnosti? In torej takrat je bil še zdravnik, pa je rekel, ti si prebrala evangelije? Je rekla, da ne. In je rekel, pomni, da samo neumni ljudje sodijo o tistem, kar ne poznajo. Kasneje to dekle je prebralo evangelij, jo je tako nagovoril, da se je njeno življenje popolnoma spremenilo in začelo moliti Boga in je tudi dal izkustvo njegove navzočnosti, od tega je kar nekaj časa živela, ne. Vidimo, potem se je tudi poročila in tako naprej, ne. Zbolela je za neozdravljivo boleznjo, pisala zdravniku, ko je slednji že postal duhovnik. In tako piše, odkadar je moje telo začelo pešati, je moj duh postal živahnejši, pa na preprost in radosten način občutim Božjo navzočnost. Zdravnik duhovnik je odgovoril, naj ne pričakuje, da bo zadeva trajala. Ko boš še nekoliko bolj izgubila moči, se ne boš več mogla obrniti na Boga. Evo, še en duhovnik, ki bi mu rekli, verniki, vi ste preveč negativni, ne? Kot so meni rekli, zdaj in prej, ne? Se pravi, lepa spodbuda, ne, strani duhovnika, se pravi, zadeva ne bo trajala, ne? Čez čas je dekle ponovno pisalo, rekla, postala sem tako slabotna, da, se pravi, tako je rekel, ja. Prvo je rekel, ko boš še nekoliko bolj zgubila moči, se ne boš mogla več obračati na Boga. Torej, neposredno je povedal in je rekel, ko boš izgubila moči in se ne boš več mogla obračati nanj, boš čutila, da nimaš več dostopa do njega, ne. Torej mu piše čez čas, postala sem tako slabotna, da se ne morem več pomakniti bliže k Bogu, ali tudi, da bi po njem hrepenela, resnično je šel stran. Evo, ne. Pravilno je povedal, ne. In je odgovoril duhovnik zdravnik, dobro, zdaj napravi nekaj drugega.
Skušaj razumeti ponižnost v njenem najglobljem pomenu. Vemo, ne, ponižnost izhaja, v latinščini se ji pravi humilitas, ne, torej v romanskih jezikih in v angleščini tudi je nekaj, kar izhaja iz tega, ne. Spravi, izvira iz humus, ne. Humus je, kaj je to? Ja, ne kakršnakoli zemlja, rodovitna zemlja. Rodovitna tla, ne. Kadar rožice sadite, date humus, ne, verjetno, ali kako že, vsaj nas so tako učili, pa tudi mati me je tako učila, tako da, ja. A je tako? Ali ne damo humusa? Tako da to, ne, ta rodovitna zemlja, ne, spravi to, rodovitna tla, humus, ne. Nadaljuje duhovnik, ki je bil zdravnik prej, ne, tudi zdaj je zdravnik, ne, recimo. Ponižnost ni tisti naš zmedeni način predstavljanja, da smo slabši od drugih, kakor tudi naši poskusi, da ta naša narejena obnašanja dokazujejo, da se mi tega zavedamo. Ponižnost je stanje zemlje, ki je vedno tam, vedno samoumevna, pozabljena in vsi po njej hodijo, v smislu, da jo vsi peštajo, ne. Ponekod se na njo meče smeti, vse tisto, česar več ne potrebujemo. Zemlja je tam v tišini in sprejme čisto vse in na čudežni način vseh smeti pridobiva novo bogastvo, ne glede na gnitje. Odprta je soncu in dežju, pripravljena je sprejeti vsako seme, ki ga zasejemo, in je sposobna dati 30-terni, 60-terni ali 100-terni sad iz vsakega semena. Nauči se biti tako pred Bogom, je dejal dekletu. Biti moraš v stanju popolne zapuščenosti in predanosti, pripravljena sprejeti od Boga kakršnokoli stvar. In kaj se je zgodilo? V roku 6 mesecev je mož, ki je bil naveličan žene, ki je umirala, jo zapustil, tako da na to zemljo so bile smeti vržene v bogati meri, istočasno pa je tudi Bog dal bleščati svojo luč in poslal svoj dež. To dekle, ki je že bilo žena, spet pisalo duhovniku zdravniku. Sem popolnoma končana, ne morem iti proti Bogu, vendar je on tisti, ki se spušča name. Torej ni ostalo več nič, zemlja pa dežuje, Bog torej pošlje svojo milost. To pomeni, ne, Izaija, ne, kakor pada dež na zemljo in tako, ne. Vemo te stvari. Koliko je teh primerov, ne, da so morale žene ali obratno, ne, tudi je bilo kdaj pretrpeti marsikaj, ne, priti na popolno nulo, praktično. Ampak Bog je potem poslal milost. Poslal je po neizmernem boju, seveda. Brez tega ne gre. Torej, to je boj, ki ga moramo bojevati tudi mi. Moramo postati zemlja, humus. Če ne postanemo zemlja, Bog ne more vstopiti v naše srce. Kot da en Molinje je pisal, da so v nebesih vsi grehi, razen enega. Namreč tam ni napuha ali ponosa, ne? Ker s tem se ne pride v nebesa, ne? Kot smo rekli prej. Kot da tudi v peklu po drugi strani so vse kreposti, razen ena, ni ponižnosti tam, ne? Ker če si ponižen, prideš magar prek vic, ampak prideš v nebesa, ne? Če vsaj nekaj tega. Kot da pogubljeni niso bili popolnoma brez kreposti, ne? Popolni pokvarjenci, kaj dobrega so že storili, ne? Ampak niso bili ponižni. Dve podobi, moški, ženske. Za moške vemo, ne, dobri razbojnik. Sveti Krizostom piše, dobri razbojnik je bil tat, na koncu je ukradel tudi nebesa. Ne? Če bi ostali samo pri prvem stavku topla voda, ne, da je bil tat, ok, ne, pak je ukradel nebesa, ne. Kar je res, ne. Toliko je bil tat, tako dober tat je bil, da je ukradel nebesa, ne. Torej, prvi Santo Subito, ne. Če se spomnimo. Spomnite Santo Subito. Ja. Janez Pavel II in te fore, ne. Takojšnji svetnik, torej ta Santo Subito gre v nebesa, ker je imel neverjetno zaupanje. Jezus, spomni se me. Ne. Kot da en francoski duhovni pisatelj pravi, dobri razbojnik je Kristusovi milosti ponudil popolno praznino, popolno duhovno uboštvo.
Milosti ni zoprstavljal nobene zadostnosti, ni se mogel pohvaliti z nobeno krepostjo, ni se mogel nasloniti na nobeno zadovoljstvo nad samim seboj. Ni imel nič drugega kot samo svoje zločine. Torej, ni bil dober človek. Zdaj ta precej znani Daniel Onš, ne vem, morda ste nekateri tudi ga kdaj poslušali. Jaz vem, da sem ga enkrat, ampak sem bil zelo majhen, ne, tako da ne vem niti, kaj sem delal tam v Stični. Nisem nič razumel. Se tudi zdaj, če bi šel, ne bi nič razumel, ne. Ampak dobro. To je pa dobro napisal. Če bi bil dobri razbojnik, dober človek, pošten, pravičen, dober, po nedolžnem obsojen, bi mogli verjeti, da je bil kanoniziran zaradi vsega tega. Ne. V zadnjem trenutku je samo krik dobrega razbojnika Kristusovemu srcu dovolj, da se nebesa odprejo nad njim. Jezus izbere kot prototip svetosti tisto, za kar se zdi ali kar je najbolj nesposobno. Dobri razbojnik torej je nesposobnež, ne? Popolnoma nesposoben, najbolj nesposoben svetosti. Ampak prav zato samo prosi, da bi se ga Jezus, torej Bog, spomnil. Ne? Gol ali koš v zadnjih trenutkih srečanja, ne? Za zmago. Dizma, ne, kot vemo, da so ga poimenovali, ne? Sveti Dizma, ne? Gre od obsojenega grešnika do svetega grešnika v par sekundah, bi lahko rekli, ne. Seveda ne smemo čakati mi trenutka smrti, da bomo rekli, ne, zdaj dajmo reči, Jezus, spomni se me, ne. Večkrat dajmo reči, ne. Večkrat, ne. Sem tak in tak, nima se s čim pohvaliti, ne, pred tabo, ampak spomni se me, ne. Če se mi njega spomnimo, Jezusa, čez dan, če se spomnimo njega, Marije, Jožefa in še koga zraven, ne, imamo dosti od njih, se jih lahko spomnimo, ne, se bojo tudi oni nas spomnili, ne, tako da dajmo, ne, spomni se opremila devica Marija, ne, vse vemo, čudovita molitev. Milo so ljudje zdi hvalil breke, ker te mi je čalo, ne, smo peli in pojemo. Tako da, kadar smo tam, rečemo, spomni se me. Še ženski lik, ne, vemo, kateri je ženski lik, ne, kateri. Ženske sem vprašal, ne. Ja, zdaj kaj temno povedal, ne. Veš, nisi tako koristen. Marija Magdalena, tako, logično, ne. Pride na pojedino, vemo, ne. Sicer moderni komentatorji bi rekli, ne, to ni Marija, to je ena druga Marija, ne. Pustimo, to je Marija Magdalena. Marija Magdalena pride na pojedino, je gotova, da bo sprejeta, ne strani drugih, ampak strani Jezusa, ne. Ker ona ve, on je odrešenik, zveličar odrešenik. Ničesar ne prosi, samo joče. Tiho je, ne. Ta je vsaj rekel, spomni se me. Ona s solzami umiva Jezusu noge, briše s svojimi lasmi, grenki pa hkrati sladki jok, ne. To je njeno priznanje grehu, njeno kesanje. Vemo, tudi Peter se je bridko zjokal, ne, tam, kadar ga je Jezus pogledal, no, to je lepo v filmu predstavljeno, ne. Jezusov pogled pa, kako Peter potem se bridko zjoka. Vse sem zgrešila, ampak ti, Jezus, si moj odrešenik. Tako da Julien Green, morda ste ga kaj brali, ameriški pisatelj, ki je imel tudi francoske korenine, ne, Julien, tako kot en Julko iz Šempasa, Julian, ne, ki je šel kot majhen z družino v Francijo in je postal Julien, ne. Tako da, kadar prije, mu ne rečemo Julian, mu rečemo Julien, ne. Ki pobere vse polže po Šempasu in tako dalje, ne. Ti so me pravili pač prijatelji in tisto, nisem ga še predstavljal, ampak vidim, da je en tak zanimiv možakar, ne. Spravi, dobro, ta Julien Green, ki ni Julko iz Šempasa, ne, ampak Julko iz Amerike, pravi, da se srečal z enim brazilskim duhovnikom in mu je pravil o prvi spovedi, ki jo je imel, ko je postal duhovnik. Pravi, ne izdajam nobene skrivnosti, saj je spokornica umrla in v Braziliji nas je veliko milijonov katoličanov, vsaj takrat je še bilo tako, zdaj je tudi veliko milijonov nekatoličanov ali nekdanjih katoličanov, ne.
Bila je tuberkulozna prostitutka. Obtožila se vseh mogočih grehov, razen tistega proti čistosti. Bil sem zmeden in sem jo spomnil greha proti 6. zapovedi. Pa mi je odgovorila, pa to ni bil moj greh, to je moja kalvarija. In je rekel, da je hotel jokati, ne? Tudi on. Tako da ta zadeva. Lahko bi omenili še Sonjo pri zločinu in kazni in tako, ki je bila prisiljena se prostituirati strani mačehe in tako dalje. In Don Diego Barzot je rekel, ne, pač iz tega izpelje Kristusovo podobo, namreč, ker izide tudi ta Sonja kot tista, ki se kljub temu, kje se zadržuje in tisto ne praktično omadežuje s tistim, ampak izide čista iz tistega, ne, zato. In tudi se da tako razlagati, ne, zadeve, spravi to. Spravi, treba se spustiti v nižavo svojega greha in tam srečati Boga. Ker Bog se je spustil to nižavo, kot sem rekel, ne, ampak se ni okužil z našimi grehi, ampak jih je vzel nase in očistil svoje krvi in nas s tem odrešil, tako da zmeraj to lahko deva. Tudi bežimo dostkrat v to duše pralnico, ne, in očistimo svoje grehe v Kristusovi krvi.